Četrtek je in najin izlet v Rimu se počasi končuje, zaključuje bomo rekli. Danes je v načrtu še ogled Panteona od znotraj, te slavne stavbe. Dežuje, ampak kmalo bo baje prenehalo. Pomaga nama dežnik iz hotela Damaso. Ale Panteon je dal zgraditi Hadrian, cesar. Panteon pa pomeni, da je namenjen vsem bogovom. In slovi po tem, da ima največjo kupolo zgorej, ki ima lukno, ki bomo potem videli na posnetku. In to je ena največjih samostoječih kupol na svetu in mislim, da je dolgo časa bila največja kupola na svetu. Zdaj pa so najbolj še kakšne druge zmagale. V bližini Panteona slonček, ki podpira tale egipčanski obelisk. Pa če se ogromno v Rimu, je pa cerkva in bazilik in podobnih stavb. Tale se imenuje Bazilika Santa Maria. Ogromna in veličastna. Skoraj se vidi ta kupola. Ne vidi pa se krogla oziroma odprtina. To se bo videlo od znotraj najbolj. Panteon, slavni Panteon. Poglejte se, da je to lepota. In če dežuje, kapljice padejo do rana. Wow. Kako so to uspeli narediti pred 2000 leti, ha? Pamet nima meja. Neverjetno. Te stavbe je marmor. Rdeče marmor je pa iz Egipta. Kupola je velika 44 metrov, sama luknja pa 9 metrov. Izračunali so, da je težka 5000 ton. Wow. In v tem Panteonu je pokopan svetovno znan renesančni slikar Rafael. Tukaj je dokaz, to je njegov grob. Tukaj je celo njegov kip do prsta. Pod Panteon stoji 16-15 metrskih stebrov. Kot vidimo, nekateri so sive barve, nekateri pa rdeče. Sivi so iz Toskane, desni, a ti rdeči pa prihajajo iz Egipta. Zanimivo. Enkrat hodiva mimo španskih stopnic, Spanish Stairs. Takole zgledajo daleč slavne tokrat brezoroš, kajti smo še v februarju. Še enkrat iz druge pozicije občudujeva trg imenovan Piazza del Popolo. Rimska sprehajalka. To je način. Turn right toward Viale Madama Letizia. Po rimskem parku. Graciozno. Excellent. Da pa sredi Rima zagledaš eno znano ime naše gore, Lis, bivše gore. In to Crne gore, Petar Petrovič Njegoš. Haha, Crnogorac. Tole pa se približujejo muzeju moderne umetnosti. Malce kulture še za zaključek. Mladi so si že ogledali razstavo. Ne vem sicer, koliko jih zanima, ampak vem, da mene to zanima. In mojo majo tudi. Tako je na začetku nepogrešljivi Modrijan, ki je svojimi kvadratki želel prikazati urejenost sveta. Znana kolekcija. Modra, rumena, siva in črna. Tole pa naj bi izgledala slovita Kleopatra. Pa tudi Modigliani je postavil svojo sliko. Samo v tale muzeji nastane leta 1919. Zanimiva je tale tapiserija iz leta
1990, imenuje se Mapa od slikarja Alighiera Boetija. In nekatere države so tukaj, ki ne obstajajo več, kot je Sovjetska zveza in našega prostora, se ve, Jugoslavija. Zdaj pa še najbolj znana Deljanova slika. Tukaj se nahaja zelo lepa slika. Slikar je Vittorio Corcusa. Nastala je leta 1896. Čudovita kompozicija. Sanjarjenje. Na sliki pa je osebno Giuseppe Verdi. Bodini ga je narisal. Nepogrešljivi monje v vsaki galeriji. In njegovi lokonji. Te čudovite galerije tekne še malce posedeti in se posladkati. In še ena večerja sledi. Danes jutri se že vračava nazaj v najino domovino z vlakom. Bilo je prijetno. Ne, Maja? Da. Veliko sva videla. Ja. Kar precej tega pa je še ostalo, kaj ti Rim je mesto, ki ponuja ogromno. To pomeni, da morda se še kdaj vrneva. Jej? Jej. Okay. Maja si je ponovno privoščila pico v znani restauraciji, kjer imajo gluten fritelke. Imenuje se Mama Eat Roma. Priporočam vsem, ki imate radi gluten free oziroma hrano brez glutena. Tukaj zagotovo imajo odlično teto. Tole po moje in čakam še na prave špagete. In končno, ko dočakaš prave italijanske špagete. Brez tega ni italijanske kuhinje. Spageti, amatričano. Najboljša pozicija zaposneti. Zaposneti tale sloviti vodnjak, torej Fontana Trevi, je pozicija iz trgovine Benetton. Wait, evo ga, Benetton. Številne simpatične slastičarne. Maja nekaj kupuje. Bom videli kaj. Samo s takim malim mini prdrčkom. Jačo. Je nekaj dobrega pred odhodom. Vaga mama. Kaj? Nekaj zdravega. In evo, tole pa zgleda vlak in naj bo popeljal nazaj proti domu. The smoking ban applies also to electronic cigarettes. Zgleda 250 na uro. Dobar, ne?